Evo, ni mi težko, tukaj sem v družbi, blažena med moškimi, a ste že to pravi deci, a ne da ste? Pa mislim, da smo kar. Tri od štiri. Debit, a ne da? Tako debit. Je. Glasbena skupina, špilate kaj? Špilamo rock, alternativni rock, indie rock, v teh vodah smo. Morate jih slišati, ker so super. Sem jih slišala na današnjem dogodku in slišala sem tudi avtorski komad. Tako je. To pomeni, ne špilate samo kavere, ampak špilate tudi avtorski komad. Delamo tudi svoje, tako. Mislim, to treba, ker da lahko izražiš svoje sporočilo, ja. Da lahko s komadi poveš, tudi svojo zgodbo govoriš. To je za nas najbolj pomembno, da se lahko po svoje izražim. In glede na to, da ste že imeli nastope, kako so se ljudje kaj odzivali na vašo avtorsko, predvsem, muziko? Odzivi so super. Odzivi so bili res dobri, smo presenečeni. Veliko nas, saj zdaj smo bolj sicer v novomeškem okolju še bolj prepoznavni. Širimo se, probamo se tudi malo razširiti našo prepoznavnost, malo tudi izven Dolenjske, Ljubljana. Kamnik smo tudi nastopili že, pa pol malo Štajerska. Pridete pa tudi v Belo krajino, sem slišala. Tudi v Belo krajino pridemo, tudi tam nam ni več tako neznano. Verjamem, smo gostoljubni, smo fajni ljudje, ne? To pa res, Bela krajina je res ena... Zbirke za pitke in za jesta, ne da bi. To, belokranjsko vino, super in belokranjska pogača. Za vsakega se nekaj najde. Tako da ja. Super. Nisem pa še uspela predstaviti, fante. Dajte se predstaviti imena, sam da slišim. Jaz sem Nik. Nik, ti igraš kahon? Bog, ne, ja. Bog. Mislim pač Bog. Kahon sem ne misli igral, ja. Ok, drugače v večji zasedbi, oziroma ko imate ta pravi špil, se pa Bog ni the best. Ok. Tem? Jaz sem Nate. Nate. Jaz igram klavitura in bas. Bas si sam naštudiral, paziš? Bas, ja. Tako je, ne. Dobro, pol leta nazaj. Sem ga začel špilati. To pomeni vsak dan YouTube, pa gremo, ali kako? Ne. Ne, ti si kar pravi glasbenik. Ja, mislim. Recimo. Mojster. Mojster je. Mojster, ja, kdo zna, zna, ne? Tako. Nec, jaz sem Dabr. Ti si tudi pevec zraven, gitarist. Tako. Ti pišeš besedila? Besedila pišem sam, ja. Od kje pa izvira tvoj navdih ponovadi? Inspiracija prihaja iz v bistvu mojega čisto vsakdanjega življenja. Mogoče zdaj v teh letih, vsi najstniška leta, je mogoče malo bolj v spredju ta najstniška zaljubljenost, pač dekleta, prvi znak ljubezni pa tako. Drugač pa probamo tudi od tega se malo odmakniti, pa mogoče tudi o kakšni taki, tudi kakšni drugi temi, ne vem. V bistvu, kar ti pride na pamet. Življenje je itak navdih, ne? Tako je. Punce pa tudi kako, verjetno malo. Kako bi rekel, usvojiš lahko s kakim komadom, ali ne? Ja, recimo. To se že zgodilo. Se je, ne? Punce padamo na take fante s kitaro. Da ne pozorim še enega. Jaz sem Jakob, igram kitaro, pa danes sem džem v Orglice. Dobro ti je šlo to, Orglice, ja. To je best. Ok, se pravi, špile imate, kje vas lahko vidimo? Naš prvi špil, ki bo zdaj v prihodnosti, bo 23. novembra, to bo v Kulturnem centru v Črnomlju, v sklopu Glasa mladih, to je natečaj za mlade glasbenike. Tudi lan smo že nastopili, smo bili drugi, letos pa probamo na kakšno boljšo uvrstitev. Bolj hvaležno mesto, kot je drugo, ne? Tako, ja. Reč pa tukaj gremo tudi za to, da se predstavimo, pa da pač pokažemo naše komade, naše delo, ki ga ustvarjamo. Da gremo iskamo med ljudi, ne? Tako, pa da se podružimo z drugimi glasbeniki. Predvsem je to spredjeno, da se z bendi malo vidimo, ustvarjamo nove vezi, postavimo kolegi. Ker pač to vse v življenju prav pride. Ja, moramo se družiti ustvarjalci, ne? Tako je. Fanti, najlepša hvala, kratko, sladko. Jaz vam želim res veliko uspeha v vaši poti. Hvala, najlepša hvala.